V Postojnski jami bomo srečali slepo dvoživko brezkožnega pigmenta, endemično prebivalko dinarskega krasa. Gre za 25 do 30 cm veliko žival, največjo, ki v jami živi stalno. Ta simbol Postojnske jame ima več imen, očeril, proteus in človeška ribica. Kareta pa je vrsta morske želve, ki je v Postojnski jami ne bomo srečali.